Logra, zreče. Danes le snimamo za Spar reklamo, tako da zelo je vroče, ampak mislim, da smo se dobro odrezali, še posebej Gape, ki je zaključil še s tebe, tako da super je bilo. Otroci so dobro odigrali? Ja, otroci so predni, večinoma otrok že na kempu sem spoznal, tako da znajo igrati košarko in so se dobro odrezali. Moj sin se je danes odeležil snemanja reklamnega spota z košarkaši reprezentance Slovenije. Super so se zabavali, všeč mu je bilo. Zdravo, mi tukaj snemamo reklamo za Spar, imamo se super, malo smo košarko igrali, danes pa čaka še najboljši del in to je malca. Devo se smeje! Da smo snemali reklamo za Spar, s košarkaši našimi. Moram reči, da imam z njimi zmeram dobre izkušnje. Ni prva, ki smo jo naredili za njih. In sem vedno presenečen, koliko so oni profesionalni in v bistvu kjer. In tako rekoč pri filmu zmeram težko dobiti sposobnost ali pa košarko, znanje. Tako hitro ven, pri njih je to tako. Tako da je bilo fenomenalno v redu. Upam, da bomo dobro zmontirali, pa da bojo gledalci zadovoljni, kar bojo videli. Malo sem otroci pomagali z košarkaškega kempa, kar je bilo po svoje še bolj zanimivo, ker so skupaj igrali in so ustvarili nek. Dobar, poznali so se že med sabo prej,
Tako da je bilo še toliko lažje za ene in za druge in je bila košarka malo drugačna, za reklamo pa mogoče zelo dobra.